Jezus Maria, kaj mene da ne čaka. Jaz sem danes prvič smetar. Garbič pobira roškar, garbič hip-hop, roškar! Marskaj sem že v lajfu probal, ne? Za tole danes me pa je skrbelo, če me sto lahko naredil. Lep pozdrav, gospod Roškar. Dobrodošel v javnem komunalnem podjetju Prodnik. Veselimo se, da ste danes z nami. Tudi mene veseli. Kaj bomo pa delali? Ja, današnje delo vozih odpadkov. Okay. Tukaj za našo ekipo, se pravi z voznikom Tomijem in Aljažem. Zdaj, če se pogledamo, vaše vozilo danes bo eno lepo, lepo veliko smetarsko vozilo. Zgleda ekstremno čist. Če pogledamo še zadaj, se pravi, to je, bom rekel, komore od vozila. Ali Ramšek, zakaj si ti tu? Ramšekova je bila spet tam. Enega haska še ni bilo nikoli od nje. Ona vstane, pa ne mara pojutri hoditi okrog, da tam gnjavi meni brez veze. Tam pa grini, aj. Ne vem, kdo je to pa. To je grini. Veš, kaj največji prejma ob 7. jutru ste prišla, sem nič, ne možem. Uravnem, dobro jutro, Robert. In srečno, Aljaž. Dobar mi ga strenerje, prosim. Ti se poznaš z njimi? Da. Pa zakaj si ti tu? Zrat tebe, da te pospremim na to pot. Če ne morem nikoli željeno nič delati brez te ženske. Ne, danes boš prvič delal po moje. Izravni pa bila še neka zelena stvar, za katero pa se nekaj je bilo. Ampak delovala je kot ena maskota za nekaj. No, v tisto noti odajte drugi, če jo že pripeljete tja. Se upravičujem, ampak jaz se moram s tem skos ukvarjati. A ja? Ampak če se tako držiš, ne moram dol past. Ja, lejte. Kaj pa če tako malo? Ja, dobro. Najprej sem naredil vajo in je bilo super. Najprej sem možno očiti, kaj ga obrniti, ta ne kamion, keson. In potem sem gor zahakla. Evo. In potem, če ti češ, ga lahko rukneš še četrtič, pa petič, pa šestič, pa sedmič. Odlično. Ne pa lahko spustite. Na. Evo, to je to. Bravo. Jaz sem mislil, da bo smrdelo, pa ne smrdi. Zakaj pa ne smrdi? Zato, ker se že prej povedal, da so fantje, delavci zelo vesti pri čiščenju kamionov. Prav nobenega vonja ni. Nič. Mi jih šamponom operamo. Vse ga bote mogo tudi vi pa danes naprat. Čudovito. Prijde, če ga ne bote opravljena, greste domov. In jaz sem si rekel, ok, pa vse to bo pa kar šlo. No, pa smo mi seveda prišli do ekološkega otoka, ne? Ja, zdaj so pa bili ti, ker so ni polni. Vse je bilo nametano, zune je bilo vse naloženo, ljudje ne ločujejo. To je precej zanimivo. Veš, kaj je fora, da v praksi ti približno veš, kako to zgleda. Vidiš jih celo življenje, kako se ponavadi se jim hočeš čim hitreje izogniti smetarjem, ne? Meni se ponavadi postavijo v našo ulico, pa si mislijo, a lahko stopte. Zdaj sem jaz danes videl malo drugo perspektivo vsega tega. To je zdaj že šlo, sem zdaj še pa je trebno smeti not pometati. In ni bil vse papir in jaz bi res prosil ljudi, a lahko ločujete. Zato, ker vem, da se zdi najbolj, ostalo ima fuk, ne bom briga me, ampak nekdo bo to pospravil za tabo. To je točno tako, da bi doma v stanovanju, v kopalnici si vrgo med kozmetiko, dalin za TV. Ja, te pa ga imej tam, pa ti naj šampon teče gor po njem. Zdaj sva enega oddelala, koliko taki bi morala, če bi jaz naredil zdaj normalni šiht? 20? Ja, lahko kaj več. Posod je toliko papirja tudi zunaj izven? Ne. Ok, hvala, mati sveti ljubi. Ker jaz bi se samo s tem joystickom igral, če bi mene kdo vprašal. Ok, a se lahko zdaj malo peljeva na teh stopnicah? Težim, če se lahko od ene do drugega tega odpadkališča vozimo zunaj. Ja ne, pravila in pol na koncu zvijemo v eno manjšo ulico. Se lahko zdaj končno peljeva na teh stopnicah? Oh my god, to sem vedno hotel, kaj pa se naredi? To, ne? Je pa ena izmed tistih stvari, ki si jih ti celo želej predstaviš, kako zgleda in potem je točno taka. Pa še malo boljša. Oh my god! Woohoo! To je ful zakon! Obožujem, prisežem. Zdaj vi morate razumeti, da jaz se zavedam, da sem danes lepo nalogo, ker to bi papir. Zdaj, biološki odpadki sredi julijske vročine bi bila druga zgodba. No, na tej deponiji, ko pa so zraven tudi ekološki, pa tudi pa je mečken pa bilo ene aromice v zraku. Zdaj, da ti pisto pojem, lej. Tako novo si zdaj pa pisno, bo še ta nadgrad na gor. Skipati je pa fajn, ampak jaz bi rad tem organizatorjem tega kombija povedal, da so gumbe dali na napačno mesto. Ker jaz nisem mogel uživati v prizoru, ker ti skipaš stranske strani in ne veš, kako se zadej to dogaja. Jaz bi rad videl, kako to vun šutne. A zdaj že kaj potiska? Drž pa, a mi lahko pokažete posnetek, prosim, jaz bi rad videl, kako to vun gre. Evo, tako. Zdaj pa šofer naprej zapele, tako. Oh my god, to je to? Odpeljala sva odpadke? Bravo. Bravo.
Roškar smetar. Upravo, a zdaj bi treba spucat kamion. Tako, ja, tako. Če je čist, mimo grede, oni to perejo. Vsak dan, veš, kak je ta avto čist? Če bojo dali veledo, jaz nam tega drgnul po vseh štirih, ampak s tem, s to cevjo. Hoj, ladri! Prisežem, da me potiska nazaj, stari. Prima! Drugače, to s pritiskom je ful dobro. Deš! Malo pozitve. Tako bom rekel, kako je biti smetar? Ma zabavne dele, pa ta vožnja z vetrom v laseh, pa ljudje, vsi so bili ful prijazni, ampak si pa znam predstavljati, da pa vsakodnevno pobiranje smeti ne more zdaj biti to najbolj pravliča stvar na svetu in zato bi jaz lepo prosil, prosim vas, da olajšamo delo ljudem, ki ga vi ne vte veto nikdar hoteli v lajfu delati niti en dan. Date vse stvari v kesone, pa v prave kesone, ker bi jaz sam rad povedal, da se jaz danes so meni šli ful na roku, malo sem delal, ne? Prosim, pa majko mi, da tu, če bom nasekan ko mamba, bom pazil, da dam flašu pravo, pravi kesone od danes naprej in hvala lepo. Show.